pravijo, lase najlažje razčesati takrat, ko so še mokri, so takrat tudi najbolj lomljivi. Zato ti svetujem, da svoje lase najprej usušiš, šele na to jih razčešeš. Lase posuši pri nizki temperaturi, najbolje pa je, da se to uporabiš pametni sušilec. Moj najljubši je Philips, ki samodejno skrbi za reguliranje temperature. Med sušenjem senzor ves čas preverja stanje las in jih zato ne izsušuje. Innovation and you. Philips.